snemate. No, no, daj, gremo skupaj. Porka, duš. Obilo se ženske vala, sem tega pa ne vidimo mi. Uj, benti, to sem res nekaj, da drobno naredim. No, za trešnje, ja, jaz to danes ne morem imati. Ti si prej bil cel Red Bull, zdaj še pa tole. Kako pa? Si že in. Če ne boš to prebrat, kurska, če? Kaj delate, počej klisti, ko pregledujem? Ne, niso v redu pregledovali, zaradi tega, ker je to nekdo naučil vas, da greš na konč prijema, pa tako ni. Kaj imate kronometražo sabo? Kje je kronometraža? Fila se še. Ne, še snima, zdaj da će nikom šopat. Tebe tudi posnije. Ha? Zdi. Ti še sam mogu ići spotni list. A ja, ne, to ne. Ja, to ja, ampak ne, mislim. Thank you.
penzionisti. Bravo. Ja, nismo še vsi te hoti, veš. Ja se vidim, eden komi hodi, eden se dela, da komi hodi.